Jako Bješ. Žal ni, bomo pa vseeno pogledali tako njegov film. Posnetki so bili pa super, sem mogel pa res izmišljati, s kje so opede. No, me veseli. Kakšni posebni načrti za sezono, ki si jo že omenil, torej za sezono, ki prihaja? Boljša bo. Ja. Bo. Bo. Bo, a ne? Bo. Ja, prav gotovo. Sicer jaz poznam tudi enega najbolj nasmejanih, tako da verjamem, da bomo tvoje nasmehe še videli. Še enkrat, a si se pripravljali? Tudi jaz verjamem še to. No, evo, super. Se je premislil, bo še kaj dodal, bo še skrene, če stiske in svoje srečke. Kaj ostaneš? Kaj ostaneš? Dragi dame in gospodje, mi pa predstavljamo najboljšo tekmovalko na divjih vodah. Urša Kragl!
Prvenstvu. Posnetki so bili tebi tudi všeč, to moram zdaj preveriti. Ja, fajn, sem upala, da bojo tisti iz evropskega. Kaj tacno mi pač sem bila nežalo spolj zvan z finale. Ampak ja, super. Tudi to se zgodi, ne? Ker prej sem že rekla, ti imaš kolajn pravzaprav že celo bero, pa vendar me zanima letos olimpijska izkušnja. Kako zdaj gledaš na to nazaj, verjetno si že strmila vtise, uspešen nastop? Lahko rečeva? Ja, mislim, to je itak bila moja velika, velika želja tam nastopiti. Zdaj, žal, več od 9. mesta mi ni uspelo. 9. na olimpijskem, ne? 9. Ja, mesta na olimpijskem. Ja, no, ampak pač realno. Ja, moram reči realno, ampak pač želela sem si mogoče še kakšnega mesta višje. Ampak je pa to res nekaj, kar sem si res želela, odkar sem pač tekmovala na mednarodnem nivoju, tako da sem kljub samo pač ful vesela, da sem lahko izkusila to. No in ravno to, ko si meni pomenila, izkusila, je bilo tako, kot si pričakovala, tudi vzdušje, govorim pa navijači, prej smo že slišali nekaj vtisov, kako je bilo pred štartom, pred tekmami. Ja, dobro, v Riju je bilo tako, da mogoče gledalce je bilo manj kot recimo v Londonu, ampak vzdušje samo me je presenetilo, ja, je bilo res nekaj, kar ne doživiš vsak dan. Ja, iskrene čestitke še enkrat, mogoče samo na hitro 2017. Kaj pričakuješ, kakšne so želje morda? Ja, zdaj, ko veslam in počasi začenjam nazaj trenirati, vidim, da predvsem kakšna prednost, kakšen dar je to, da lahko se v bistvu ukvarjal z nečim tako lepe kot je kajak in veslanje, tako da v bistvu predvsem to, da lahko uživamo tam, mi največ pomeni, kar se pa tekam tiče, pa sigurno evropsko prvenstvo je ena tekma, kaj jo z veseljem pričakujem. Mi tudi, hvala lepo, Urša, še enkrat iskrene čestitke in seveda srečno tudi naprej. Zdaj pa tisti trenutek, ko se človeku hočeš, nočeš, kar malo zatrese jezik. Kaj ti, drage dame in spoštovani gospodje, športnica leta Kajakaške zveze Slovenije in najboljša tekmovalka na mirnih vodah, Špela Ponomarenko Janjič. Tudi za Špelo seveda smo zbrali najlepše posnetke. Thank you.
razvrstitvi in pa seveda olimpijske igre in četrto mesto. Kako pa ti gledaš na tole sezono? Mi smo jo ocenili kot zelo uspešno, zelo veliko veselja si nam naredila. Kako pa sama gledaš na vse? Ja, sigurno je bila sezona več kot uspešna. Četrto mesto je vrhunski rezultat, glede na pogoje, ki jih imamo za mirne vode v Sloveniji. Ampak moji cilji so bili malo višji, še posebej na 500 metrov, tam sem si želela veliko več, kot mi je na koncu uspelo, ampak tak je pač šport, enkrat imaš malo več sreče, enkrat malo manj, tretje mesto v skupnem se šteje kot tudi odličen uspeh. Tako da cilji mi ne manjkajo, želje po vrhunskih rezultatih še so še, začela sem že na novo trenirati, zaenkrat leto po leto, ampak jaz mislim, da če mi bo zdravje in če ne bom imela poškodb dopuščala, bom ustrajala še 4 leta do Tokija. No, taka napoved nam je zelo všeč. Ostali pravzaprav zelo veseli, ko si praktično takoj po nastopu tudi na olimpijskih igrah že povedala, da greš seveda naprej v nove zmage, v nove projekte. Kaj pa sicer sezona 2017, katere so največje tekme, največja tekmovanja? Ja, tako kot vsako leto imamo tudi leto svetovno prvenstvo, evropsko prvenstvo, svetovne pokalje. Zdaj so predstavili mediteranske igre, tako da jih letos ne bo. Po eni strani še boljše, ker smo se odločili med evropskimi in mediteranskimi igrami, tako da zdaj bojo se te na sporedu prišli tudi pokoštev pri meni. Letos malo poskušamo nove stvari, tako imam tudi družbo na treningih, z mano so dve punce in en fant, tako da prvič po dolgih letih ne treniram sama, tako da praktično letos nisem bila še niti en dan na treningu sama in je to res ena drugačna izkušnja in mislim, da tudi emotiv, vsi so mlajši, vsi so željeni dobrih rezultatov in mislim, da bodo pomagali tudi meni. No in ko so ravno pri tem, mogoče še to izkušnje veliko seveda pomagajo, skoraj pripričana, ne samo pri olimpijskem nastopu, ampak tudi pri recimo delanju planov in potem uresničevanju teh planov. Ja, sigurno, čeprav pri nas moraš biti res dobro pripravljen, neka sreča prevelika ti ne pomaga, ampak sigurno neke izkušnje so pripomorejo pri psihični pripravi, manj imaš trenje pred nastopi, veš kaj te čaka in mislim, da to je ena prednost nas malo starejših. Špela Ponomarenko Janič, enkrat iskrene čestitke za vse uspehe. Seveda tudi za naziv športnice leta Tekaške zveze Slovenije in srečno želimo. Tukaj je zdaj veliko prostora za še enega, ki ga bomo povabili tukaj v našo družbo. Nekajkrat smo danes že omenili in seveda z največjim veseljem, dragi gosti, spoštovani športniki in športnice. Športnik leta Kajakaške zveze Slovenije in najboljši tekmovalec na divjih vodah, Peter Kauzer! V letošnji sezoni so boljši, lepši, najboljši, seveda. Isti letnik.
To pa nisem vedela, čestitam še za to. Evo, Peter, čestitke bilo ogromno, vprašanj si dobil že milijon in še kakšno zraven. Zdaj, po toliko časa, recimo nekaj mesecev je že minilo, si še vedno polno zaseden s temi sladkimi poolimpijskimi obveznostmi ali se to mogoče že kaj umirja? Pojem sem na srečo, pa na žalost ne, ampak pač kaj češ, vse tak uspeh. Glede na to, da ga je kajkaška zveza in v bistvu vsi, ko smo vpeti v ta šport, ga je čakala 20 let in mislim, da je prav tudi tako, da pač, da se tudi jaz malo vrnem, pa sem malo bolj zaseden, tako da mi ni težko, no. Z največjim veseljem, kaj ne. Takrat si rekel tudi prej, ko sva klepetala malo pred prireditvijo, ne, seveda vesel vse, potem tiste stotinke so te takrat, milo rečeno, malo zmotile, kako danes gledaš na to? Na vse v bistvu sem vesel, da so dal video iz Tacna, ker tistega z olimpijade sem že na parkrat videl in za vsako, kar ga vidim, najdem dodatni čas, kot ga lahko pridobil in na koncu tistih 17 stotink bi bilo moj prid, ampak toliko sem že dostkrat povedal kolajnje, se ne gledal v zobe in toliko sem čakal na njo. Končno sem jo osvojil, pač na žalost je bila samo druga, pa na srečo so bili tudi ostali blizu zadi. Pač meni je bilo važno, da sem Božo naredil tako, približno tako, kako jaz znam na tisti tekmi, ko je bilo to pomembno in da sem se na koncu zaselil. Je pa res, da je bilo pa zelo težko, pač hitro je pri nas od Bedaka do Enaka, ne, in obratno, tako da mi je bilo vesel, da sem zdaj šel od Bedaka do Enaka na olimpijskih igrah. Ja, lepo se bomo na to. Pomeni si Tacen, kako je potem nastopati v Tacnu pred dobesedno domačimi navijači, pred domačim občinstvom po takem uspehu? Ja, bil sem bolj nervozen, sploh v petek, ko je bilo, mislim, da okoli 500 ali pa še kaj več otrok tam na tacenskih tribunah in sem delal res lepo vzdušje. Ko sem bil takrat nekaj bolj nervozen na štart, kot kar na sami olimpijadi, pač tam sem bil v svojem svetu. Ampak na koncu sem se prepustil toliko in uživo in v bistvu sem na nek način, ko mi čakal to tekmo domača v Tacnu. Pričakovanj nisem si mislil, da bo se bo na koncu tako izteklo, ampak je bila tudi tista češnica na torpico na koncu še. Pa mogoče še tole vprašanje. Imaš izkušnje z olimpijskih igr, ne enih, nastopil si trikrat. Če jih primerjaš, recimo, kaj bi rekel, kaj je bilo tokrat drugače, kaj je bilo v redu drugače? Malo več mera sem misli, da ne. Ne, jaz pač tukaj se moram res zahvaliti pač celi kajkaški ekipi, pa tudi pač olimpijski ekipi, ki je bila na olimpijad, ker smo se vsi držali tistega, kar smo se zmenili. Ben in Benem po domač povedan smetu in smo se res vsak se lahko za sebe pripravili na tekmo, kar se lahko. Bom rekel, nažalost se je sam meni šlo, jaz bi bil zelo vesel, če bi se vsem ostalim šterim čomnom išlo, pa plus pol še dejano na par olimpijskih igrah, ampak pač tak je naš šport, vemo, da na koncu ne može biti pač na tisti dan. Može mi tudi mečkan sreče na konci, tako je, pač tak je šport. Se mi zdi pa, da jaz s svojo ustrajnostjo in z vsem, da sem dokazal, da pač nas nešni kolo bupati in če veš, če si motiviran in če veš, da imaš še nekaj vseb, kar bi rad pokazal, pol to nadaljuj in enkrat probi pokazati, ker se ti bo vse obrestovalo. Tudi tebi, Špela je tako lepo prej pravzaprav povedala, kako ima načrte za naprej, kako je s tvojimi načrti, koliko nam že lahko razkriješ domače prvenstvo prihodnje leto, pa potem mogoče povej nam malo o sezoni, ki je pred nami. Ja, glede na to, da je drug let, so dve glavne tekme na mojih dveh zelo ljubih progah, kjer sem v bistvu skupno dosegel 6 zmag v svetovnem pokalu, 4 tacno, 4 v poju. Jaz mislim, da bi bilo lepo, če bi nadaljeval, tako ko sem sezono končal, da bi jo nadaljeval oziroma začel drug let v Tacnu in pol zaključil tudi v približno istem tonu. Pač ne ostajam skromno pri svojih napovedih, ker vem, da sem sposoben, tudi zdaj sem dokazal, pa mislim, da tudi ta olimpijska kolajna mi je dala dovolj mirnosti, tako da jaz vem, da pač se bomo na koncu vsi borili za najboljša mesta, tudi ostali mlajši, ampak imate tukaj še enega, ko se ga v to mogli premagati. Ja, drugače pa dolgoročno, pa sem se odločil, da bom še ustrajal naslednje 4 leta. Pač na koncu cilji bojo pogojeni z mojimi sposobnostmi, oziroma z mojim zdravjem tudi za naprej. Jaz upam, da jim bo služilo, tako kot mi je do zdaj, da ne bo kaj večjih poškodb. In pač poskušal si bom izboriti nastop na četrtih olimpijskih igrah. Če si ga bom izboril, noben ne more
pač napovedati prihodnosti, dal se ne bom kar tako, ampak če se bom pa izboljil, bom pa tam zopet malo visoke cilje. No, mogoče res še zadnje vprašanje. Kaj drugače, kakšne spremembe morda načrtuješ ali po nekem preverjanjem scenariju naprej, kako si si zastavil? V bistvu si še nisem zastavil, ker tudi jaz sem se komi zdaj pač lotil trenirati za naprej, za naslednjo sezono. Malo več počitka sem se vzel za to, glih s tem razlogom, kako pač odločil sem se še za 4 leta, glede na to, da že več kot desetletje tako je na najvišjem nivoju in tudi malo se mora glava in telo spočiti malo bolj, če hočeš še naprej, ker naslednji ciklus bo v bistvu. Kar se mene tiče, glede na to, da se staram, še bolj mukotrpen, ampak tudi bolj vesel pa sproščen, glede na to, da že imamo olimpijsko kolajno. In zato ti še enkrat iskreno čestitamo, za res še en velik aplavz, da to prosim za obiskite kolajne na olimpijsko kolajno. Najlepša hvala, jaz vas vabim vse, pravzaprav še pridete malce bolj na sredino. Gospod predsednik, če želite potegniti črto pod to, kar so povedali, kar smo mi dodali, je seveda mikrofon tamne, če ne pa verjemite, da bo slika zelo lepa, vas vabim tamne, v tole družbo. Hvala lepa, pa seveda predvsem srečno tudi v prihodnje. Lahko tudi ostanete, zakaj pa ne, še vesela bom vaše družbe, približujemo se namreč koncu te nocojšnje prireditve.